Živjo, danes bi vam rada predstavila recept za moj najljubši namaz, in sicer namaz iz sončničnih semen. Sončnična semena so zelo hranljivo živilo, vsebujejo veliko vitaminov, recimo skupine B, vitamin A, vitamin E, ki je znan kot antioksidant, pol nenasičene maščobe in železo, cink, pa še kaj bi se našlo. Lahko jih pripravljate na sladek ali pa na slan način, lahko se dela mleko iz njih, lahko jih kalite. Jaz jih bom prepražila danes v vroči ponvi, potem pa jih bomo zblendali v namaz. Se pravi, ponev mora biti vroča, vendar ne prevroča. Če začnejo pokati, pomeni, da je prevroča. Ja, sončnice se hitro prepražijo, jih je pa potrebno vmes premešati. Aha, tole bo mogoče malo prevroče, ker se kadi. Zmanjšamo in tudi zelo lepo dišijo, res. Lahko jih pripravite tudi sam pražene, pa posolite, pa bo kot kakšen snack za pred televizijo, ker televizije ne gledamo. Mogoče za v družbo. Aha, že vidimo, da se barvajo. Že ima rjave barve. Še malo pa bojo. Krasno dešijo tele sončnice. Če kdo zdaj pride v vašo kuhno, vas bo sigurno vprašal, kaj to diši. Evo, jaz bi rekla, da je tole že v redu. Zdaj pa, če ne boste delali namaza, se na tej točki lahko stavite in jih takele pražene uporabite kot posip za juho, za solato, za sendvič, skratka, kjer vam pride na misel. Sončnična semena se morajo malo ohladiti, potem pa jih prestavimo v ta naš mikser oziroma blender, kjer bomo delali namaz. Zdaj pa se dodajo sestavine. Ena žlička soli, česen in čebula, lahko dodate začimbe, to se pravi v prahu, česen v prahu in čebula v prahu, v tem primeru bi dali recimo četrt žličke česna in pol žličke soli, jaz sem dala en majhen košček čebule in cel strok česna in pa 200 ml vode. Na koncu bomo dodali še limonin sok. Zdaj pa to zblendam. Dodam še dve žličke limoninega soka. Na hitrico zavrtim. Naš namaz je pripravljen, zdaj pa ga lahko uporabite v sendvičih ali pa, recimo, kadar skuhate zelenjavo, krompir ali na sopari brokoli, cvetačo, pa uporabite kot neko omako oziroma neko polivko in dober tek.